seveda pa tudi pri tem pazimo, ko kupujemo, da ima vsaka sadika dosti koreninskega sistema, to se pravi bele koreninice in dober habitus že od začetka. Tule imam jaz dve botanični pelargoniji, tale je dišeča po muškatu. No in ker se je dokaj slabo obrasla, tukaj v zimskih dneh, bom zdaj naredila še eno tako pomladitveno rez. S tem, da nam bakterije razdelujejo to hrano, ki bo potem dostopna rastlina. In dodamo še poseben dodatek, to je pa antistatik. Na to ohlajen ječmen pa želo zmešano damo v mlin in ga zmeljamo v približno takšno moko. Aprila že lahko na vrtove sadimo nekatere sadike zelenjadnic, ki smo jih prej vzgajali v rastlinjaku, torej v toplejšem prostoru. Katere od teh zelenjadnic, ki jih imava na tej mizi, lahko zdaj že posadimo na prosto? Zdaj že lahko na prosto sadimo kakšne čebule, česne, solatke, to je zdaj že primerno. Po noči pa svetujemo potem strankam, da jih zavaruje s tkanino, z belo in s tem dosti pripomorejo, da rastlina ohranja v bistvu se pri življenju. Če pogledava, kakšna pa naj bo sadika? Pri nakupu je dobro vedeti, da ko vzamemo solatko ven z platoja, da ima dosti koreninskega sistema, s tem imamo mi v naslednjih tednih zelo manj nevšečnosti, ker bo sadika lepo rasla naprej. Torej, dober koreninski sistem, bele koreninice, kar nekaj lansko koreninski. Kako pa je z listi, koliko listov naj ima? Takala solatka je zdaj najbolj idealna, to se pravi 5-6 listkov tam nekje. Isto zdrav srček in dober koreninski sistem. Omenili ste čebulo, tukaj so 3 čebule. Tako kako je. S tem razsadimo? Zdaj, če ima stranka dovolj prostora, da lahko to razsadi, večji plod naredi, če ima prostor, razsedi vsako sadiko posebej. Če tega prostora nima stranka, potem svetujemo, da presedi v večji lonec, s tem lahko sadike da točno tako na svoje mesto in s tem samo sadika širi svoj plod naprej, ko raste. Imamo pa tudi vrtnine, kot je na primer paradižnik, za katere pa je bolje, da počakamo še nekaj časa in jih sadimo na prosto šele sredi maja. Sredi maja, tam nekje po 20. maju, tako tudi svetujemo svojim strankam, razen tistim, ki imajo doma svoje rastlinjake, hobi programe. Tisti že dosti pripomorejo s tem, ker so po noči še dokaj nizke temperature. Seveda pa tudi pri tem pazimo, ko kupujemo, da ima vsaka sadika dosti koreninskega sistema, to se pravi bele koreninice in dober habitus že od začetka. Vsaka rastlina je boljše, da je manjša, bolj kompaktna, s tem bo rastlina tudi lepše rasla naprej, dosti poganjkov. Zdaj ni primerno, da je samo višino 20, pa samo steblo. V bistvu listi so zelo dobri, zaradi tega, ker potem usrkavajo hranila. Tako je z bazilikami? Z bazilikami seveda zdaj že stranke zelo dosti kupujejo, jih daje na okenska polica v kuhno, da se vršičkajo, da se uporabljajo že zdaj. Isto kot vse ostalo, se pa to sadi ven potem po 15. maju, ko se noči otoplijo nekje nad 10 stopinj Celzija. Bazilika je enoletna aromatična začimbnica, ki zraste do pol metra visoko. V Evropi je samorodna na območju Sredozemlja, najdemo pa jo tudi v Severni in Južni Ameriki in Severni Afriki. V kulinariki uporabljamo sveže ali posušene liste. Ta grmičasta bazilika poznamo zeleno, Magic White sorto in rdečo Magic Blue. Vsem strankam zelo svetujemo, da to kar naprej vršičkajo, sproti ko kupujejo, ker se zelo hitrejše obrašča. To bi še omenila pri rdeči baziliki, zelo dobra za čebelarja, jo zelo, zelo veliko kupujejo, ker jo obožujejo čebelice. In zelo dekorativna še hkrati, ima take lepe vijolične cvetove, zato je tudi zelo dosti uporabljamo pri zasaditvah v okrasnih koritih. In to bi še omenila cepljeno baziliko. Isto, ko sadimo, cepljeno mesto mora gledati ven, da ne bojo stranke sadile pregloboko v zemljo. Razlika med tema dvema bazilikama je ta, da je to zelo, zelo dosti bolj aromatična, hitrejše se obrašča, v bistvu zelo dosti jo lahko uporabljamo. No? Tako kot baziliko, tudi paradižnik in druge topljoljubnejše rastline sadimo na prosto šele po 15. maju. Pri sajenju cepljenih rastlin še ta nasvet.
Edino, kar bi še opozorila stranke, ko kupujejo cepljen paradižnik, cepljeno mesto, to je ta zarezica tukaj, obvezno mora gledati ven, ko nasadijo. Če bojo dal pregloboko v zemljo, sadika nikoli ne bo tako lepo zrasla, kot bi normalno lahko. Kaj pa se lahko zgodi recimo pri kakšnih sortah lubenic, melon, kaj se lahko zgodi? Sadika bo postala tako kot navadni paradižnik ali pa v primeru lubenice, melone, tako naprej, bo pa zrasla kaka okrasna bučka. Zato vse stranke opozarjamo, ko kupujejo in sadijo potem te cepljene sadike zelenjave, da pri cepljenem mestu, če zaganja kakšen divjak, to obvezno ščipati stran. S tem bomo pomagali rastlini, da bo rasla svoje potrebno rast. Sredi maja lahko brez bojazni na prosto postavimo tudi številne sezonske balkonske zasaditve. Tokrat pripravljamo korito z rastlinami, ki smo jih prezimili. Prezimili smo kupico rastlin. Na tule sem jih nekaj izbrala. Se mi zdi, da res je vredno, da v kupici drobnocvetnih mlečkov, ki jih imamo, takole jeseni v koritih prezimimo saj enega. Bil je intenzivno porezan, kar se tule tudi vidi, no in v teh zimskih dneh na ugodnih razmerah se je res čudovito obrastal. Splača se prezimovati fuksije. Tule je ena fuksija, sorta avtumnale, sončna fuksija, no prezimljena je, bila je porezana, tako da zdaj v teh dneh porežemo samo še te štrcle, ki se niso obrasli. Potem ena rastlina, za katero vedno trdimo, da jo je vredno prezimiti, je viseči abutilon, sorta Big Bell. Tako kot se tule dobro vidi, je bila zelo močno porezana in je pognala praktično iz korenin. In še ena, sicer velikanka, med temi sezonskimi rastlinami drobnocvetna kasija. Avgusta nam je uspelo ukoreniniti potaknenc in porezali smo ga tule, na tem mestu v jesenskih dneh, no in ti prvi poganki so se tudi pojavili. Je pa verjetno dobro prezimiti tudi kakšno pelargonijo? Vsekakor, no tule imam jaz dve botanični pelargoniji, tale je dišeča po muškatu, no in ker se je dokaj slabo obrasla, tukaj v zimskih dneh bom zdaj naredila še eno tako pomladitveno rez. Tako bom vse te poganke bom skrajšala, s tem bom spodbudila jih krasti, tako da te starejše poganke bomo izrezali in čez dober mesec bo rastlina prav spet zasijala. Ta je pa botanična pelargonija, tudi nima slovenskega imena, Pelargonium glaucifolium. Ta je zato posebna, ker vso listno maso obdrži tule na kupu, potem pa dolga socvetja razvija, tako da porezana je bila, se tule se tudi vidi, ampak se je res prekrasno obrasla. Pa še kakšna izmed večjih rastlin? Kako je te uspelo prezimiti? Prav zanimivo, tule smo prezimali dipladenijo. Dipladenija je celo zimo sem in tja se je zgodilo to, da je postal kakšen rumen list, sicer pa prav nič hudega ni, liste so še lanski, jih je obdržala. To je mogoče res samo v hladnem prizimovališču in zelo, zelo svetlem. Tudi nastavlja popke, tako da tole si lahko samo želimo, da nam vedno uspe prezimiti to dragoceno rastlino na tak način. Večino rastlin, ki jih prezimimo, jeseni porežemo. Pri rumenolistni detelji Rut tega ni storila, saj je detelja v glinenem lončku krasila mizo na mesto šopka v vazi. Njena rast pa je ostajala čvrsta. Sezonske rastline prezimujemo v hladnejšem prostoru. Temperature v njem naj ne bodo višje od 10 stopinj Celzija, potrebujejo pa veliko svetlobe. Z rastlinami, ki jih je uspešno prezimila, Rut pripravlja zasaditev v koritu, ki bo preprosta za oskrbo. Vzela sem drobnocvetni mleček. No, tule je še en pogank, ki je suh, ga bom odstranila. Potem botanično pelargonijo. To pa je presenečenje. No, tule je pa bila na delu miš. Sem vedela, da imamo tule v rastlinjaku miši. No, tule si je skopala pravo gnezdo. Tako da tole je pa res prav, bom rekla, ne vidimo vsak dan. Tako, kakšne večje škode pa ni naredila. Pojedla je lasaste korenine. Tako. Sledila bo deteljica. Ta deteljica je lani imela za dekoracijo kamenčke. V tej mali skledi jih bom odstranila, no in je tako podaljšala življenje.
Tukaj že potrebujem malce zemlje. Ko presajamo prezimljene rastline, v korito najprej postavimo rastlino s celotno koreninsko grudo, nato jo obsujemo zemljo. Takole. Potem pa od teh prezimljenih rastlin sem si pa zamislila še dipladenijo, ker bo ta zasaditev stala na mestu, kjer potrebujem uspenjavo rastlino. Pa jo namestimo. Lahko izrežemo z nožem tudi kakšnih 5 cm spodnjega dela. Tudi se, da jo presajanju rastline ne zamerijo. Takole vso to oporo je treba nekako umestiti, da bo rastlina stabilna. No, deteljica potrebuje še malce zemlje, ker je bila njena skleda res plitka. Tako, pazimo na globino, da ni pregloboko, da ni preplitvo. Vse te prostore zasujemo med temi prezimljenimi rastlinami. Sadili bomo še koprivo. Tole bomo dali koprivo. Temnolistno ščetinavo perjanko. In tole pri strani dihondro. Ta zasaditev je primerna za vročo, vročo lego. In če bomo obrezovali to koprivo, ki bo tukaj le sodila med tiste najbolj žejne, bo tudi zasaditev trpežna. Rut je prezimljene in nove rastline sezonske zasaditve posadila v kakovostni substrat. Dodala je še počasi topno gnojilo po eno tableto na rastlino. Ko izbiramo substrate, je dobro vedeti, kaj ti vsebujejo. Za obešanke in zasaditve v večje posode Tomaž Čufer priporoča mešanico bele, črne in šote v kosih, lesnih vlaken, gline in perlita, ki zadržuje vodo. Takšen substrat bo še posebej primeren za naslednje rastline. Za katere velja, da so zahteve bolj zračno zemljo, lahko jih sadimo tudi na senčne lege, se pravi, tam zemlja ne sme preč vlage zadrževati, zato ker bo ta vlaga lahko povzročila koreninsko gnilobo, slabšo izmenjavo hranil in to so substrati, ki jim rečemo strukturni substrati, sicer njih lahko sadimo tudi na sončne lege, primerni so za obešanke recimo, ker bomo dodali posebne dodatke za zadrževanje vode, primerni so tudi za večje posode, ker je bolj groba struktura, vedno velja, da večje, ki imamo lonce, bolj grobo strukturo lahko delamo, no in ta substrat se sestoji. Najprej vzamemo belo šoto, 5 deležev bele šote. Tukaj bo standardna, se pravi mleta šota z frakcionirano. Pri teh dobrih substratih ta velja za bolj profesionalni substrat, je zmeraj večji delež bele šote. Potem damo 2 deleža frakcionirane šote. To dodajamo zaradi tega, da je struktura trajna, da med temi kosi voda odteka in da ti kosi delujejo kot kisel pufer. Se pravi, ko se substrat tam, kjer imamo bolj homogen, se pH zaradi predelave, fermentacije zvišuje, se pravi, gre od optimalne vrednosti, bodo ti kosi šote še zmeri imeli tako kislo vrednost in nudijo dobro mikroklimo za korenine in hkrati odseden substrat. Potem damo delež črne šote. Črne šote je tu bolj malo, lesna vlakna zaradi tega, da izboljšamo ravno tako zadrževanje vode in zaščito korenin proti glivičnimi bolezni. Glino. Glina, tukaj še zmeraj dajemo mleto glino, zato ker je to substrat, ki rabimo dokaj razpršeno, enakomerno razpršeno glino. In pa perlit. Perlit pa zato, da je zračen substrat, da se voda bolje odteka, hkrati pa perlit omogoča distribucijo vode horizontalno in vertikalno. Gnojila v tem primeru dajemo počasi topna gnojila, to so gnojila s kontroliranim delovanjem, Osmokot, Exact, se pravi, to je profesionalno gnojilo, ki ima v enem gnojilu različno dolžino delovanja teh gnojil. To je razlika med temi gnojili, nekatera so vsa enaka zrnca, ta ima pa nekatera zrnca dvomesečna, nekatera tri, nekatera šestmesečna. Tega gnojila damo
5,5 grama na liter. To je približno na pol litra oziroma na liter 120 zrnc. Tako. Potem bomo pa dali zraven še biološko začetno gnojilo, zato da nam ta substrat, ki je dokaj zračen, biološko uživi, da imamo dovolj mikorize in mikrobiološkega potencijala, s tem, da nam bakterije razdelujejo to hrano, ki bo potem dostopna rastlina. In dodamo še poseben dodatek, to je pa antistatik, ki gre res samo v profesionalne substrate, v boljše substrate. Ta antistatik je v bistvu rezultat nanotehnologije, podoben je neki milnici in on nam omogoča, da se zemlja okrog teh talnih delcev se napoji s tem antistatikom in se voda obliva okrog talnih delcev. Ko je vode preveč, jo bolje drenira, se pravi med temi deli voda odteka v drenažo, ko pa je substrat suh, pa omogoča, da se veliko več talnih delcev enakomerno oblije z vodo. To je posebna sposobnost teh antistatikov. Sedaj to dobro premešamo. Ta substrat v takih majhnih posodah ni tako enostavno mešati, ker so večji kosi strukturirane šote. Substrat zgleda bolj kot neka žagovina, čeprav profesionalni substrati tako izgledajo. Lahko so tudi substrati bolj temni na bazi črnih šot, kar pomeni, da imamo več huminskih kislin, ampak za tak namen, kot smo sedaj pripravili, smo izbrali bolj belošotni substrat. Lahko bi pa tudi izbrali črnošotni. No, takole zdaj izgleda ta substrat. Vidimo v njem kose frakcionirane šote, perlit se vidi, vlakna, lesna vlakna in vlakna bele šote in gnojilo ozmokot, ki mora biti dokaj enakomerno pomešano. Tako da to je sedaj pripravljen substrat, v kateri bomo sadili razne vrste begonij, sončne in senčne begonije, novogvinejske vodenke, lahko bomo sadili posodovke ali obešenke v večje posode, se pravi, ta zemlja se vedno daja v neke posode, ki imajo več kot 30 cm premjera. Substrat bo drenažen, bo obstojen, ne bo deloval samo 3-4 mesece, ampak eno leto in več. In v bistvu, ravno tako kot prejšnji substrat, se ga jeseni ne vrže stran zaradi teh mineralov, ki ima dodane, ampak se ga kompostira in bo potem primeren za zunanjo uporabo v naslednjih letih. Ta substrat je rahlo kisel, njegova pH vrednost je nekaj nad 6. Po pripravi rastline vanj treba posaditi v 2 tednih. V nasprotnem primeru se v njem sprosti preveč hranil, kar povzroči poškodbe rastlin. Če kdaj v lično prirejeni garaži delavnici obiščete in poklepetate z Davidom Lovrecom v Velenju, boste zagotovo spili skodelico žitne kave, ki jo David praži in kuha od jeseni. Pravi, da je po upokojitvi najprej poskušal s pravo kavo, nato pa se preusmeril na dobro staro ječmenovo kavo z želodom. To, kar zdaj polnite, je pravkar spražena, torej sveža in ohlajena, nekaj ur ohlajena žitna kava z želodom. Kdaj ste začeli pražiti žitno kavo? Ja, res je, to je sveže pražena kava. Začeli smo novembra, takrat je bil želod dozorel. Nabrali smo ga pa na zalogo. Nabiramo ga na sosednjem hribu, lopatnik. Pomaga mi tudi otroci, družina, vnukice. Gremo na izlet in obenem naberemo tudi nekaj koristnega. Če so nabiranje želoda združili z družinskim sprehodom po naravi, je bilo sestavljanje recepture zahtevno delo. Preizkušanje okusov kave z različnimi deleži ječmena in želoda je postalo pravo sosedsko gibanje. To smo pa uporabili naše starejše sosede. Po večkratnem poizkušanju smo prišli do okusa, takšnega, kot se ga spominjajo, da so kuhale babice, ko so bile sosede še otroci oziroma zelo mlade. Ne? Skupnimi močmi smo prišli pol do takega razmerja in se najbolj približali starim naravnim okusom. Želod naberemo, operemo, ga posušimo, potem ga pražimo, na grobo zmlejemo oziroma zdrobimo. Kot dodatek ga damo pa v pražen ječmen.
Ko je želod pripravljen, je treba spražiti tudi ječmenovo zrnje. Najprej je treba na 200 stopinj Celzija ogreti peč, na to zrnje pražiti dobre pol ure. Posebej previden moraš biti v zadnjih minutah praženja, saj se žitno zrnje hitro prižge. Ječmen zelo hitro spreminja barvo, ker je droben, je potem ga tudi kmal lahko prežgeš. Ne? Tako da ga najbolj ga po vonju pa po okusu, da dobiš tisto pravo barvo. Ko ječmen spražimo, dodamo del želoda, ga lepo premeša, ga tudi obenem ohladi. Na to ohlajen ječmen pa želod zmešano damo v mlin in ga zmeljamo v približno takšno moko. Po mletju je treba kavo ohladiti, kar traja od 12 do 14 ur. Šele na to David z njo napolni vrečke. Če bi vakumsko zaprli še vročo zmes, bi kava postala kisla. Eno vrečko sva zdaj že napolnila, če bova še kakšno. Bova. Takole. Takole zapakiramo. Na to ga vakumsko zapremo. Mi uporabljamo vrečke, ki so razgradljive. Ta žitna kava ne potrebuje neke posebne priprave. Skuha se približno tako kot vsaka kava. Na pol litra vode damo čajno žličko Knajp kafeja, vodo zavremo, umešamo žitno kavo in potem nastavimo, da še kakšno minuto vre. Odstavimo, da se gošča posede, tekočino odlijemo in lahko uporabljamo tudi čez cel dan za žejo. Davidova žitna kava je mešanica ječmena in želoda. Nekoč so k ječmenu dodajali še žir ali cikorijo. Na posebno željo pa David pripravi le želodovo kavo, ki učinkuje zdravilno. Sam želod se najbolj priporoča za bolnike, recimo, ki so preboleli borelijo in so jim ostale tudi kakšne posledice. Takrat si skuhajo manjšo količino in jo uporabijo takoj. Ne počaka kot ta žitna kava z mešanjem ječmena.